iz Ljubljanskega studija 136. To so Vesti, Vesti. Z vami sva Nina Bu, Čuk in... Jože Robežnik. Letos se je prvič v šolske klopi podalo kar 18.142 prvošolčkov, kar je največ v zadnjih 5 letih. Prvi, ki jih je nagovoril, je bil seveda gospod predsednik Republike Slovenije Danilo Türk. Türk tokrat ni uporabljal kul besed, ampak je prvošolčke raje poučil, da so neposredni odnosi veliko bolj pristni kot tisti preko spleta. Ej, ti tlele tem polknu. Pa res. Sem polknu nazaj. Drage učenke in učenci, dijakinje in dijaki, počitnice so za vami. Za mnoge so bile vesele, spoznali ste mnogo prijateljev in doživeli veliko lepih trenutkov, ki se jih boste z veseljem spominjali skozi vse leto. Prepričan sem, da ste v tem času mnogi spoznali, da je prijateljstvo lahko bolj trdno in odnos z vrstniki boljši, če je živ in neposreden, brez Facebooka in pošiljanja elektronskih sporočil. Ta izkušnja vam bo tudi dobra popotnica, pa končno tudi opozorilo, da so neposredni odnosi in pogled v oči bolj pristni, kot pa navezovanje virtualnih stikov. A veš, da so se punce že pritožvale, da jih fantje samo še prek Facebooka bezajo? Dregljajo. Dregljajo, bezajo, isti šmoran. Bistven je, da se jih noben več v realnem življenju ne dotika. Pol se moramo začeti nastavljati, ali kaj, da bo kaj. Ne vem, velja pa razmisliti. No, ob prvem šolskem dnevu pa je prvošolčke pozdravil in nagovoril tudi ljubljanski župan Zoran Janković, ki je poudaril, da morajo biti pridni, da bodo enkrat zrasli v ministre in župane, prav tako pridne, kot je on sam, predvidevam. Ali pa minister kakšen. Ali pa enak. Golubič. Naprimer. Jaz bom pa sam pozdravil otroke, naše prvošolčke. Dobar dan, dobrodošli. Lepo je v šolah starše, ste kaj nervozni. Imate samo copate. Ne, starše, počujem, starše. No in vidite, ne, veliko veselje, da je Katarina Kresa z nami tu, učenka te šole, se pravi, da so bodoči ministri, predsedniki vlad, župani. Tak, samo treba je na šoli biti priden in dočakati 9. razred, poletne gimnazijo, kjer že Poljane, ne, vse vedi, ne, tak, ne. Lahko je tukaj bliže, ker imam eno veliko obdenec. Prošolčkom osnovne, šole Martina, ker pa Ana, pa je z repov tud, fužinski reper Zlatko. Jaz sem zelo kratek in gre nekaj na ta način. Fante in punce, da svet nima me. Ustrajam zred fanta, ki poznam ga odprej. Doma, z nižjega ranga, ta doma se je strigil. Edin smučišče, ki je videl, je na Fužinskem hribu. Oče, mama, nista bila bogata, treba nekaj bo trenirati, rekel mu je tata. Sam ne se ti sekirat, se boš še lepo in prav, boš v zdumi se igral, važno, da si živ pozdrav. Tako prijatelj je spoznal, prijatelj je postal, kdo je prijatelj, tiska ob težava, kot te bo stal. Glej, da se bo znajel izkoristil svoj talent, ker so najtežji časi, pokaži svoj nasmeh. Ne laži nikoli in ne boj se resnice, obdrž čisto lice in pazi na lisice. Posluš svoj glas, ki v srčku odbije, moraš vedeti, da se vsako točo sonček posije. Ta-da! Ob koncu srečanja pa je z otroci zapozirala še ministrica za notranje zadeve Katarina Kresal. Pred začetkom šolskega leta pa se je na interpelacijo, ki jo je zoper njega vložilo 31 poslancev strank SDS in SNS, odzval tudi minister za šolstvo in šport Igor Lukšič. Vlagatelji interpelacije predlagajo, da Državni zbor Republike Slovenije razreši ministra. Po besedah ministra Lukšiča pa je omenjena interpelacija pripravljena najslabše in najbolj malomarno v zgodovini slovenskega parlamenta, saj ne bi vsebovala le politične predsodke in neresničnih dejstev.
Interpelacija je pripravljena šlampasto in skrajno malomarno. Besedilo se sploh ne ukvarja z razlago očitkov, kar vseh 20 strani, ampak ni za vrsto političnih stališč in opredelitev glede mnogih zadev, ki se tičejo procesnih in gostilniških debat. Gre za neke vrste prosti spis, ki gotovo je kakšna od zvrsti izražanja, gotovo pa ne sodi v parlament in nikakor ne zadovoljuje forme, ki se reče interpelacija. V bitko za županski stolček v Ljubljani sta se minuli teden vključila še dva kandidata. Najprej svojega kandidata Milena Hosto predstavila stranka Zares, nato pa je z Janezom Žagarjem svoj piskrček pristavila še SLS. Tišina, snemamo! Kot pravi Hosta, direktor Mednarodnega inštituta za trajnostni razvoj, politiko in diplomacijo športa, ki bo zastopal barve Zaresa, bo Ljubljana lahko postala najlepše mesto na svetu, vendar le, če bo znala pogledati sama vase. Prav zato poudarja trajnostni razvoj mesta, Zaresove programske usmeritve pa povzema geslo tramvaj, znanje in stanovanje. Veš, kaj pa mene strah? Ker imamo Žagarja pa Hosto. Da ne bo Žagar celo Hosto požagal. Jaz mislim, da bo Ljubljanka več vse požagal. S tramvajem na najbolj obremenjenih cestah bomo izrinili pločevino, ki se je razbohotila. Hitreje bomo dosegli cilj in cenejši bo naš transport. Ljubljana je v bistvu na ta način svet slovenske pameti in poskrbeti moramo, da pamet ne bo bežala iz Ljubljane, ampak da seme pade na rodovitna ljubljanska tla. Stanovanje v Ljubljani še vedno primankuje in cena je še vedno previsoka. To problematiko bomo reševali v smeri gradnje poceni najemniških stanovanj, ki si jih mlade družine lahko privoščijo, zato da ostanejo v Ljubljani. Če se sprehodite čez park, vidimo, kam gre razvoj in mislim, da je treba temu slediti. Barve SLS-a pa bo zastopal Janez Žagar, ki pravi, da se trenutno vodstvo Ljubljane celostnega razvoja mesta loteva preveč centralistično in se premalo ukvarja z obrobjem. Zato menim, da bi bilo bolje, da bi dal sočasno, ko gledamo v centru, kaj zgradimo in kaj pridobimo, tudi pozornost razvoju od zunanjega roba občine proti središču. Po njegovih besedah pa bi bilo potrebno izboljšati tudi javni potniški promet. Po mojih besedah pa bi bilo potrebno narediti več kolesarskih stez. Javni promet mora biti bodoče poceni, da ga bi ljudje uporabljali, pa dovolj hiter. Predvsem je hitrost tista, ki je problem našega ljubljanskega mestnega prometa. Namreč vpet je v trenutni promet in potem z avtobusom nikamor ne prideš, vsako sede v avto in se pelje po obvoznici ali kakorkoli. Zato predlagam, da se ob obvoznici, kjer že nekateri arhitekti in tudi nekateri strokovnjaki za cestno problematiko predlagajo še en pas po obvoznici, jaz pravim, pejmo vgradno še enega pasu, sam ta še en pas uporabimo za hiter, zelo hiter javni tirni ali avtobusni promet okrog mesta. Jože, kultura, to je več. Kultura! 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 Zdaj si? Kot prva literarna hiša na Slovenskem je včeraj svoja vrata odprla Trubarjeva hiša literature. S tem se bo Ljubljana pridružila številnim evropskim mestom, v katerih že vrsto let delujejo tovrstne javne institucije. Gre za trajno pridobitev projekta Ljubljana, svetovna prestolnica knjige 2010, ki bo zagotovo spodbudno vplivala na literarno, kulturno in intelektualno življenje ne le v slovenski prestolnici, temveč tudi širše. Kaj to, da dobi literarno hišo, pomeni za Ljubljano, pa je povedal načelnik oddelka za kulturo MOL, Uroš Grilc. Kaj pomeni literarna hiša? Obstajajo seveda evropska mesta, ki imajo literarno hišo in obstajajo mesta, ki imajo. Mesta, ki jo imajo, so mesta, so Kopenhagen, kot je Amsterdam, kot je Oslo. To so seveda mesta, ki so zelo živa po svojem razvoju, ki so zelo živa po svoji duhovni podobi. So mesta, ki so zelo kritična, ki znajo zelo kritično pogledati v svoje duhovno drugovje, ki so seveda pripravljeni odpirati nove teme, tudi ne tako ljube teme, ki skratka spodbujajo refleksijo, ki spodbujajo kritičnost in ki spodbujajo intelektualno življenje.
In prepričani smo, da se Ljubljana tem kozmopolitskim mestom še za en odločen korak približuje tudi z odprtimi trubarjevi še literature. To so bile 666. vesti. Kar se pa tiče vremena, drug teden, v četrtek, Trg Franceta Prešerna, premiera najhujše ever spletne nadaljevanke, Prepisani. Čakaj, a veš, če obrneš 666, dobiš 999, pa je v bistvu 9. september. September in ostane ti ena cifra, ki je 9 in če od 9 odšteješ 1, dobiš 8, ob 8 pa je premiera. A mi zdaj to naključijo? Naključijo ni.